Ne samo otroci, tudi odrasli obožujejo sankanje. Obiskali smo naravno sankaško progo Savske jame, ki se nahaja na planini pod Golico. V sankaškem klubu Jesenice se s tem športom ukvarjajo tudi tekmovalno. Pogovarjali smo se z njihovim predsednikom Klemnom Revom, ki nam je predstavil zgodovino sankanja in opremo. Sankaški klub Jesenice deluje v planini pod Golico v Savskih jamah, že neprekinjeno od leta 1955. Sankaški klub Jesenice je bil tudi ustanovni član Sankaške zveze Slovenije v 50-ih letih in od takrat še edini klub, ki neprekinjeno deluje. Tako da imamo zelo dolgo tradicijo, seveda sankanje v planini pod Golico je že konce 19. stoletja, začetka 20. stoletja tukaj je bilo zelo razvito, oziroma so se sankali z navadnimi sankami, se pravi tudi samotežnimi sanmi, ko so po zimi tovorili seno iz planin ali drva. V preteklosti, ko so bila ta tukaj tekmovanja mednarodna, smo tudi pridobili homologacijo za mednarodno progo. Organiziranega sankanja ne nudimo, uporaba proge pri nas je brezplačna, seveda je pa sankanje na lastno odgovornost. Ne. To je vse je to gozdna cesta, katera je v zimskem času zaprta. Mi se potrudimo, da je proga zaščitena, ker obstajajo razne gozdne ceste, ki niso zaščitene oziroma so prepadne, so bolj nevarne. Seveda nobena stvar ni brez nevarnosti, naprimer zgornji del, ki je naprej gor, od kilometra naprej, je bolj nevaren kot ta spodnji del, ki ni zaščiten s plankami. Ne. Izpostavljeni deli mostovi pa to so zaščiteni z blazinami, ostalo pa seveda celotne površine 2 kilometra pa mi ne moramo urediti. Naša naravna sankaška proga je v osnovi bila zmeraj dolga 1 km oziroma za rekreativno sankanje dolga 700 metrov. Teh 700 metrov sankaške proge je zaščiteno z lesenimi ograjami, kadar je pa tudi možnost, da je snega dovolj oziroma bom rekel, da ga ni preveč. Imamo pa tudi progo še naprej proti Križevcem, dolgo 1,5 km, tako da sama proga tukaj je dolga 2 km. Seveda, včasih je bil tukaj zelo velik tekmovalnega sankanja, se pravi, so bile tukaj mednarodne tekme v tekmovalnem sankanju, to pomeni, da je bila proga tudi ledena. Uporabljale se so drugačne sanke, kot jih bom zdaj na delovanju pokazal. Vendar s časoma smo mi zadnjih 10 let smo ugotovili, da je v bistvu boljše rekreativno sankanje, kjer je bolj dostopno, da je možno za vse starostne skupine sankanje, predvsem. Zdaj, poznamo različne vrste sank, ne. Te so bom rekel take zelo rekreativne, za začetnike so zelo primerne, ker je razlika mogoč od sanka so že za napredne rekreativce, so v tem, da so bolj gibljive, vse sanke so narejene iz jesenovega lesa, krivine, mostiček, vse je iz jesenovega lesa, imajo sedišče.
rekreativne sanke, dobre rekreativne sanke niso namenjene za dva. So pa mogoče te bolj osnovne, so primerne za dva. Bistvena značilnost je to, da so vse te šine so narejene železa. Ne? Se pravi, drugačno kot pri smučah, je plastična šina kot pri smučkah, ampak tukaj pri rekreativnih sankah je pač šina železna. Sanke so tudi tako malo pod kotom in gibljive, zato da se lahko lepo varno prepelje skozi ovinke. Seveda je pa na začetku treba malo vaje, predvsem ovinkam, če ne poznamo proge, se je treba tudi pravočasno zmanjšati hitrost, da se ne zleti iz proge. V sodelovanju s Sankaško zvezo Slovenije prirejajo tudi rekreativna tekmovanja v sklopu programa Vsi na sani, ki so brezplačna. Prijavi se lahko kdorkoli. Edini pogoj so lesene sanke. Tisti, ki želi dober rezultat, sanke lahko tudi namaže z voskom kot pri smučeh. Vosek zdrži eno vožnjo, ker je drsna površina železna in se hitreje spere. Tekmovanje poteka dve vožnji. Za končno uvrstitev pa se šteje seštevek časov obeh voženj. Tekmuje se v vseh starostnih kategorijah od vrtca naprej. Prihajam iz vojskega nad Idrijo. Moj sankaški klub je Sankaški klub Idrija, kjer sem že skor okrog 70 let član. Pa ampak bolj rekreativno sankanje. Zdaj so tudi tekmovalna rekreativna sankanja in se udeležujem vsako leto vse razpise, kar jih naši slovenski sankaški klubi razpisujejo. In treniram tudi, tako da se pripravljam za tekmovanja, ampak večkrat pa z ljubeznijo do sankanja. Pač razpisi so po kategorijah. Po rojstnih datumih kategorije obstoja. Jaz nastopam v kategorijah starejših članov. Bil sem pa dvakrat sem bil tudi prvak na Sorici, državni prvak, in sem osvojil dvakrat tudi pokal Slovenije v sankanju, ki je vključuje več teh sankaških dirk po celi Sloveniji. Pri vožnji s sankami je pomemben pravilen položaj. Premarjanje z nogami in z rokami, kako držimo vrv oziroma žico in ne nazadnje primerna obutev. Mogoče vam lahko pokažem še osnovni položaj na sankah. Osnovni položaj na sankah je seveda sede, noge naprej. Ne vozi se nikoli z glavo naprej. Noge so zmeraj naslonjene na krivino, nikoli se ne pelje tako. Zavira. Vedno se zavira, se pravi, ko so noge tako pred ovinkom, se zavira zmeraj s celo površino čevljev. Čevlji so primerni zimski, kakšni pohodni, s trdmo podplatem, zato da se lahko varno pred ovinkem zmanjšamo hitrost. Pri vstopu ovinek seveda najprej zaprenzamo, vedno držimo z eno roko to vrv, oziroma žico, potem pa, če govorimo o levem ovinku, z desno nogo pritisnemo krivino,
z desno roko potegnemo žico, se nagnemo v vinek in z roko peljemo po tleh skozi vinek. In naprej naslednji desni ovinek, na mojo desno, leva noga, leva roka, desna roka na tla, pogled seveda naprej, pogled pri sanki ne more biti zmeraj usmerjen naprej. Zakaj? Da vidimo kakšne nepravilnosti, mogoče ostale sankače, moramo biti tudi pred ovinkami lepo, da smo glasni, sankaški, bom rekel, glas, ne, je op, op, ali pa pazi, oziroma proga. To pomeni, da tisti, ki grejo, ki se vzpenjajo ob progi, da vejo, da se približuje sankač. Zdaj, mogoče odvisno od proge, tukaj je snežena proga, če je proga ledena, oziroma, ki se tekmuje na ledeni progi, uporabljamo tudi posebne čevlje s špicami, zato da se pred ovinkom lahko varno ustavimo oziroma zmanjšamo hitrost, da ne pride do poškodbe. Seveda na sankanju je ena bistvena lastnost, je varnost. Peljemo se po svojih zmožnostih z podarkom na ostale udeležence na progi. Zelo priporočamo uporabo čelade. Glede na to, da bomo danes probali bolj tukaj spodnji del, ne bomo pelali tako hitro, ampak ko imamo rekreativne tekme, je pa uporaba zaščitne čelade oziroma smučarske čelade obvezna. Sankaška proga rab veliko časa. Ne? Mi v bistvu začnemo že spomladi, poleti pripravljati zaščitne ograde, jih obnavljamo, imamo kakšna zemeljska dela, probamo s to našo tehniko, kar jo imamo, jo pač probamo, kar uspemo obnoviti. Imamo in unimok letnik 1968, zadnjih 10 let, prej smo pa imeli letnik 1952, prvega unimoga, ampak smo ga 10 let nazaj nekako le nadomestili z novejšim. Ne? Kaj delamo s tem unimogam? Za ta unimog, potem v nadaljevanju boste videli, pripnemo en tak poseben valer, kateri ima nekih 10 gumov vrsti. S tem najprej progo ob novozapadnem snegu povaljamo, zato, da se sneg sprime. Mi tukaj zaradi finančnih zmožnosti nimamo možnost najetja ratraka, ne? Tako da samo povaljamo. Potem vam bom pokazal še eno pripravo mrežo za ravnanje proge. Ob preveč snega pa potem progo z ročnimi frezami očistimo, tako da je v bistvu pri nam, če se le daje, proga urejena. Ne? Tudi sankanje pri nam je brezplačno, se pravi, sama uporaba brezplačna, na lastno odgovornost. Smo pa veseli prostovoljnih prispevkov, ne, ki nam jih dajo posamezni občani. Ne? Bi vam tukaj predstavil še na našo zanimivost, sicer je shranjen tukaj v naši garaži, ki
je to petsedežni bob, to je replika iz 30-ih let prejšnjega stoletja, se pravi pred drugo svetovno vojno. To je petsedežni bob, ki se je uporabljal na olimpijadah. V preteklosti smo mi naredili na podlagi enega originala repliko in tukaj potem ob koncu sezone, ob zaključku sankaške sezone, mi ta bob vzamemo dol, pa imamo tako malo klubske vožnje, upravljamo z njim, zato da se na koncu, se pravi, koncu sezone malo poveselim. Sankanje na prostem je več kot le športna dejavnost. Ko se spustimo po belih strminah, obdanimi z zasneženimi drevesi in pokrajino, se nam po žilah začne pretakati adrenalin in začutimo radost. To je izkušnja, ki nas povezuje z naravo, s seboj in z drugimi.